Spoštovanje in spoštovanje, malo besed z veliko težo. Deveti, sedmi, nič, devet, tož direkt, današnja tema kompas. Človeštvo se nahaja v turbulentnem obdobju, zato je bistveno imeti ustrezen kompas. S katerim je možno poiskati pravo pot in s katerim je možno na pravi poti tudi ostati. V materialnem oziru je kompas napravljen z magnetno iglo, katera služi za orientacijo v fizičnem in fizikalnem smislu. V idejnem oziru je pa kompas tista filozofija, katera ohranja in ustvarja realnost. Deveti, sedmi, nič, devet, tož direkt, per arce domega, z dovršenostjo v popolnost. Noin ta zipta nul noin, tož direkt, per arce domega, mittels vollkommenheit zur Vollendung.